enkrat mir ali nav. A boš tih? Tih bot! Tih bot! Dona! Dej no mir, Dona, veš koliko je ura. Vse bo zdaj v redu, sosed, zdaj bo pa pridna. Ja, ja, ja! Zakaj nagajaš? Lompa si, ha? Lompa si ti moj. Trpit, pit, pit, greva. Da, zdaj pa se spančke. Pa ljubčka. Že moja, že vede, že ti ko pridna. Jsi moja, kaj? Sosed, sosed, pogled tole. Tako nav šlo več naprej, no. Pa morate malo razumeti, no. Me prav nič ne zanima, ga pa dej naketno. Na mojem je kar preveza. Sluš, po noče moram spati zaradi njega. Čez dan mi serije pa ščijo po vrtu, se rože mi je razkopal. Dajte, dajte, malo pretiravate, no. Ne, še pretiravam. Nekaj boš moral narediti. Če navš ti, bom pa jaz. No, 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 no. Kaj si tako tečna? Veš, da ne smeš po noč ven. No pa petno. Sam da boš pridna. Zona. Dona, lej, kaj ima ti zate, lej. Prič sem, no, lej, kak je dobra. Dona. Dona, kaj ne robi? Ha? Dona. Dobar. Gospod Bitenc, kaj naprej, prosim. Žal, nismo mu mogli pomagati. Je imel vaš pes kakšnega sovražnika? Pri operaciji smo našli tole v njegovem želodcu. Tak primer smo imeli že večkrat. Ne morate si predstavljati, kako to grozno zgleda. Nekdo se je moral pošteno namučiti, da je spravil tole gobico v svinsko črevo, jo na lahko popekal na ognju in podtaknil psu. V njegovem ventrikulu so se prebavni encimi razkrojili svinsko črevo, gobica se je napihnila in psu zamašila pilorus. Vaš pes je umrl v peklenskih mukah.
O, živjel, živjel, sate. Zdravo. Tam smo moram prav pohvaliti tvojega psa. Nič ne laja. Moje done ni več. Kako to misliš? Dan zjutraj je umrla. V bolnici. A ja? Ja, kaj se je pa zgodil? Ah, leta naredijo svoje. Sej sami dobro veste, a ne? Ja. Ja. Ja, ti pa mora biti hudo za njo, a? Se je bil fajn, pa so, veš, sem se kar navadil na njega. Prosno. Ja. A boš eno? Ne bom, hvala. Kaj te pojedel? A v te prišel k meni en kozarček? Ja, prijem. Pridem. Veš, sosed, še zdaj ne morem verjeti, da na enega kužija ni več. Ja. Tale fotel je bil njen. Prav ona je gor spala. Samo ona. Ja. Ja. A bi mi ga pomagal nes dol v klet? Ne morem ga več tle gledati. Ja, prav, gledam. Kaj počas, kaj bomo? Hvala. Pasti, da na te padu. Ja. Koliko je še? Magua. Sosed? Mm. Sosed, spucne. A boš eno? Sestra, ti mu pa ne kaže dobro. Dajte mi gubico. Troha? Žal. Nismo mogli pomagati. Je imel vaš pes kakšnega sovražnika? Pri operaciji smo našli tole v njegovem trebuhu. Tak primer smo že imeli. Ne morem vam povedati, kako to grozno zgleda. Nekdo se je moral pošteno namučiti, da je spravil tole gobico v svinsko črevo, jo na lahko popekal na okno in podtaknil psi. V ventriku so prebavni enzimi razgrojili in svinsko črevo. Thank you.
Vaš pes je umrl v peklenskih mukah.